Ustvarjanje odprtega okolja za sodelovanje in kakovostno komunikacijo omogoča pedagoškim in strokovnim delavcem, da pokukajo v obilje možnosti. Želite prebuditi ustvarjalno razmišljanje pri sebi in svojih učencih, frontalne oblike sodelovanja pa nadomestiti s sodelovalnimi pristopi? Moje ime je Petra Založnik in vodim izobraževalne delavnice Modre akademije. Skupaj bomo, dragi pedagoški in strokovni delavci, raziskali primere dobrih praks, nadgradili vaša pedagoška znanja in osebno ter strokovno rastli. Se vidimo!